Dobar dan. Poslance, ki so po zmagi Zorana Jankovića na kongresu ostali v pozitivni Sloveniji, bo vodil Jožef Kavtičnik. V poslanski skupini je 11 poslancev in kot so pojasnili na današnji novinarski konferenci, bo njihova glavna naloga uresničevanje programa stranke Slovenija 2020. Kavtičnik je ob tem še poudaril, da so njihova vrata odprta in da so predvsem želeli, da bi se izvajal njihov program. Po novinarski konferenci Pozitivne Slovenije sta pred kamere stopila tudi predsednik Slovenske ljudske stranke Franc Bogovič in predsednica Nove Slovenije Ljudmila Novak, ki s svojima strankama na prihajajočih volitvah nastopata skupno kandidatno listo. Bogovič je poudaril, da opozicijska stranka mandatarja ne bo predlagala, prav tako pa ne bodo naredili nobenega koraka, ki bi oviral predčasne volitve. Tudi v Novi Sloveniji volitve pričakujejo čim prej, a brez kršenja ustavnih rokov. Na marca objavljen javni razpis za sofinanciranje naložb podjetij, ki ustvarjajo ali ohranjajo delovna mesta na območju Maribora širšo okolico, je do roka, ki se je iztekel 28. aprila, prispelo 67 vlog. Kot so pojasnili na gospodarskem ministrstvu, je bilo razpisanih okoli 1,6 milijona evrov za letos in približno enako za naslednje leto. Ker pregled vlog in njihovo analizo še pripravljajo, še ne morejo posredovati podatkov o tem, s katerih področji je bilo oddanih največ vlog. Sicer pa kljub temu, da vlada po odstopu premijejke Alenke Bratušek opravlja le še tekoče posle, pri razpisu ne pričakujejo nobenih zapletov. Dijaki četrtih letnikov so danes začeli pisanje splošne mature, ki se vsako leto začne z esejem iz slovenščine oziroma madžarščine ali italijanščine kot maternega jezika. Najprej so se spopadli z esejem iz maternega jezika. Tematski sklop je imel naslov Človek v svetu. Prebrati in podrobneje obdelati so morali štiri drame: Hamlet, Veliki briljantni valček, Kralj na Betajnovi in Fiziki. Do konca junija bodo pisali še drugo polo iz maternega jezika in iz matematike, tujega jezika ter izbirnih predmetov in opravili ustne izpite. Na prvi rok letošnje mature se je prijavilo nekaj več kot 8000 dijakov iz 85 gimnazij. S preizkusom znanja iz matematike pa se je tudi za skoraj 35 tisoč učencev šestih in devetih razredov začelo nacionalno preverjanje znanja. Letos je to za šestošolce prvič obvezno. V četrtek jih čaka še preizkus znanja iz slovenščine oziroma italijanščine ali madžarščine. V ponedeljek pa se bodo šestošolci preizkusili še v tujem jeziku, devetošolci pa v znanju iz tretjega predmeta, ki ga je določil minister in se med šolami razlikuje. Z dosežki bodo osnovnošolci seznanjeni v začetku junija. Prvi torek v maju tradicionalno obeležujemo svetovni dan astme, najpogostejše kronične nenalezljive bolezni, za katero boleha vse več ljudi. Letošnje geslo je Nadzorujem svojo astmo. Poudarjajo, da je to bolezen večinoma možno zelo uspešno zdraviti. Pravilno zdravljen bolnik je lahko brez težav, normalno telesno zmogljiv, nima nočnih poslabšanj astme in ima normalno pljučno funkcijo. Sprva bo še delno jasno, nato se bo predvsem na zahodu postopno pooblačilo, pihal bo jugozahodnik. Zvečer in noči na četrtek bo prehodno deževalo. Temperature bodo do poldne od 4 do 10, ob morju 12, čez dan od 18 do 23 stopinj Celzija. V četrtek se bo delno zjasnilo, čez dan lahko še nastane kakšna kratkotrajna ploha. V petek bo sončno z občasno zmerno oblačnostjo. Danes v dnevniku televizije Maribor. Havčeva uprava za letos načrtuje 9-milijonski dobiček. Splošno maturo se začenja preverjanje znanja. V Mariboru nekaj več kot 400 potreb po sezonskih delavcih. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.